V smislu, v znamenju gradnje mostov. Tisoč milj ločitve veže isti svod neba. Mi smo torej, predvsem naš oddelek za azijske in afriške študije, nekako po poklicu in poslanstvu tisti, ki gradimo mostove, ki zbližujejo tudi tisto, kar je najbolj oddaljeno. Ampak včasih, roko na srce, je to težko. Včasih je zelo težko sprejeti drugačnost drugega. Včasih bi bil vsak od nas najraje samotni galeb, sam zase, v višini, tam, kjer lahko nadzoruješ vse, kar je pod tabo, tam, kjer te ni treba biti strah namišljenih lovcev. O tem govori naslednja pesem, Zhang Jiulin, Samotni galeb. Thank you.
Yeah.
ampak da ne boste mislili, da so stari Kitajci in Kitajke tam v srednjem veku tako džezali pa svingali. To je vse skup potekalo malo drugače. In zato, da dobite nekako vsaj malo slike oziroma občutka o tem, na kakšen način so bile te pesmi, ta lirika dinastije Tang, uglasbljene v tistem času in prostoru v kitajski tradiciji, vam bova Florence Garasuamart. In z mojimi očali predstavile Li Baijevo pesem Na prelazu, Mesec na prelazu, Li Bai Guan Shan Yue.
Toliko o pogrešanju. Doma, tistega, ki ga nosimo v sebi, ki je včasih izgubljen in katerega težko ponovno najdemo.
Sedaj pa pesem, ki prav tako govori o pogrešanju, o samoti. Če ravno moram reči, da niso vse klasične kitajske pesmi, samo na to temo. Morda ni slučaj, da sem izbrala ravno take. Puščavnik je pesem, po katerem je poimenovana tudi tale zgoščenka in govori o samoti, ki se jo človek sam zbere. Zato, da bi dosegel praznino, da bi se osvobodil vseh bolečih, odvečnih navezanosti svojih želja in tako naprej. Bolje, da o tem zapojamo, ne dejam. Srečam svojemu prijatelju in kolegu Mitju Sajedu, ki je ravno kar uspešno premagal operacijo kolka. Zaveš? Thank you.
Amen. Yeah.